Živjo! V tem kratkem videu vam bom pokazala, kako si pripraviti aplikator za lepilo. Vse se začne s tem, da gremo v lekarno in kupimo lonček za kakec. Toma ima tak super nastavek, ki ga moramo zdaj mi še malo predelati, in sicer ga bomo oblekli v filc. Tako dobimo konico, ki je bolj mehka, s tem se v bistvu, na njo se lepilo lepše prime, pa tudi lažje nanašamo na papir. Pred nadaljevanjem je zelo pomembno, da iz mize odstranimo vse vsiljivce. Eli, pomahaj puncam, preden te odstranim. Čau, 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 čau! Da te aplikatorje ne postanejo preveliki, moramo to žličko zdaj malce obrezati. In sicer jo zrežemo tako, da špička, oziroma tukaj je včasih bila žlička, dobimo enako širino, kot je ta košček tukaj. Takole. Odrežemo košček filca, ki je približno toliko širok, kot je bila ta naša bivša žlička. Zdaj pa to našo plastično žličko položimo z ukrivljenim delom navzdol, filc prepognemo in ga tukaj odrežemo, da ga imamo čim manj. Namreč ne želimo ga, te plastike ne želimo povit preveč na debelo, ker potem, ko se enkrat napije z lepilom, rata res predebelo. Ugotovila sem, da ta filc najlažje pritrdimo na to plastiko, ker z eno bombažno vrvico in vse skupaj dobro povežemo. Zatisnemo. Filca mora biti toliko, da tu spodaj sega čez tisti plastični del. Zdaj tu pri meni se ga je malo preveč nabralo in bom lih malo odrezala. Ampak je vedno lažje rezati potem, če se izkaže, da ga je preveč, ko dodajati. Na koncu si seveda v lonček nalijemo še lepilo. Jaz si ga tukaj, vam svetujem, da ga ne date preveč, da si ga raje sproti dolivamo. Moje sega približno do tu, zato da potem, ko pomočim to mojo palčko, dejansko lepilo v glavnem poberem na konico. Če ne, se sprime vse tu gor in se potem rado cedi, ko ga poskušamo nanašati. In ko zdaj ta aplikator vzamemo iz lončka, se na njem navere približno taka bunka lepila. In tu ob stenah jo jaz lepo osušim, dam stran tisto lepilo, ki je viška, in uporabim. Fajn je, ker nanese dokaj tanko plast, in sploh pri teh mokrih lepilih ga tako praktično ne moremo nikoli nanesti preveč. Oziroma tudi če ga, ga hitro s tistim filcom razmažemo. Tako, super preprost zalepljen projekt je končan.